un solo instrumento. Ker jih je imela doma moja babi in so mi bile vedno zelo zanimive in ker lahko na njih igraš različne glasbene zvrsti. Zaradi tega, ker jih lahko nosim vse posod, so zanimive in so lepe oblike. Za cidre sem se odločila, ker imajo lep zvok in ker jih moja sestra igra zelo dolgo in jih že poslušala.